Kam? Pot Gorjance, med prijazne Belokrajince, naj me vodi pot. Šola Metlika, zagotovljena splošna omika. V Metliki je doma srednješolski strokovni program predšolska vzgoja. Na resnično privlačni in dokaj umirjeni lokaciji vam ponujamo možnost, da si v 4 letih pridobite znanje in celo prve izkušnje za vzgojo predšolskih otrok. Srednja šola v Metliki ima več kot 60-letno tradicijo. Že 8 let pa izobražuje za poklic vzgojitelja predšolskih otrok. Pouk poteka enoizmensko na 3 lokacijah. V matični ustanovi je teoretični pouk, športna vzgoja in ples potekata na osnovni šoli Metlika, praktični pouk pa v otroškem vrtcu Metlika. Naši dijaki imajo organizirano toplo malico in urejen šolski prevoz. V vseh 4 letih programa predšolska vzgoja pridobivajo znanje iz splošno izobraževalnih predmetov, strokovnih modulov in izbirnih modulov. Sodobni način poučevanja v srednjih šolah sledi smernicam interdisciplinarnega pouka tako v splošno izobraževalnih vsebinah kot v strokovnih modulih. In tukaj vidimo otroka, ki je obdan s plodno tekočino. Z maternim telesom je povezan s popkovino, tako da dobi vse hranilne snovi iz materinega krvnega obtoka. To pomeni... Vzgojiteljica predšolskih otrok je poklic, ki mu lahko pripisujemo najvrednejše lastnosti. Je nepogrešljiv, plemenit, odgovoren in obenem eden najlepših poklicev, ki zahteva človeka s podobnimi osebnostnimi lastnostmi. Zavedati se je treba, da je po prvi socializaciji otroka v družini le ta najprej zaupan vzgojitelju predšolskih otrok. Sodobni način in tempo življenja narekujeta vedno zahtevnejše prijeme vzgoje in učenja naših otrok, seveda z namenom, da bo lahko naša dolgoročna vizija boljša kvaliteta življenja. Srednja šola Metlika, kot organizacijska enota šolskega centra iz Novega mesta, je majhna šola. Saj izobražujemo približno 160 dijakov, ti prihajajo iz najrazličnejših področij, tako iz Bele krajine, širše dolenjske regije, pa tudi iz drugih predelov Slovenije. Tisti dijaki, ki prihajajo iz bolj oddaljenih področij, bivajo v dijaškem domu v Črnomlju. Na šoli je zaposlenih približno 25 učiteljev in drugih strokovnih delavcev. Ker smo majhni, se vsi zelo dobro poznamo in delujemo kakor ena velika družina. Pouk imamo izključno v dopoldanskem času. Poleg samega pouka zelo dobro skrbimo tudi za ostale interesne dejavnosti in sicer udejstvujemo se na različnih predstavitvah v lokalni skupnosti, pa tudi širše. Dijake pripravljamo za udeležbo na najrazličnejših tekmovanjih. Kot takšna majhna šola smo zelo dobro vpeti v okolje, v katerem bivamo. O, kakšna lepota! Črni vas je, kakor je beduina! Bela pot, kakor sneg. Lička ima rdeča, kakor gri. Ona se je obiskal. Šti še rado zbudimo, pokrijo. Veste kaj? Kaj prebudimo jo? Sem še jutro, pa dajmo jesti. Pa dajmo! Ej, ulicar!